Dogodek se je zgodil na predstavitvenih delavnicah na srednji šoli v Zrečah, kjer smo v bistvu za učenci ogledovali poklice, saj prihaja čas, da se bodo počasi mogli odločiti za njihovo življenjsko pot. In med tem časom, ko smo kramljali z ostalimi vzgojitelji oziroma učitelji praktičnega pouka in spremljali praktično izvajanje teh predstavitvenih delavnic, iz sosednje delavnice učitelj dobesedno privlekel učenca in izjavil, da mu je slabo. Bil je zelo bled v obraz, pristopil sem k njemu, ga rahlo udaril po obrazu, vendar učenec ni odreagiral. Pogledal sem mu oči, dvignil veko, oči je imel že močno obrnjene nazaj, ni kazal znakov dihanja, utrip pa je bil prisoten. Hitro smo ga položili na tla in sem izvedel delni Heimlichov prijem, vendar ta žal ni bil uspešen, dihalne poti se pač niso sprostile, zato sem z roko segel v usta, potisnil jezik naprej, saj je bil ta že močno obrnjen nazaj, vendar kljub temu se dihanje samodejno ni pojavilo. Zato sem z roko nadaljeval pot še globlje proti grlu, do sapnika in tam začutil nek tujek in ga z konicami prstov rahlo izvlekel, potem sem še enkrat potisnil roko naprej in ga močno zgrabil in tako izvlekel tujek, za katerega se je kasneje izkazalo, da je kar lep čigumi oziroma žvečilka. Sočasno je Andrej vdihnil, me pogledal, se blago nasmejal in v bistvu najhujše je bilo za nami. Takoj ga oblil močan pot, dvignili smo ga vnesli v pisarno, ponudili sok, vendar je rabil 5 do 10 minut časa, da je prišel k sebi. Kasneje smo se tudi pogovarjali in se v bistvu ne spomni ničesar, razen to, da mu je bilo močno slabo, potem pa je bila zadeva z njegove strani končana. Vse skupaj je bil en splet takih okoliščin, ki bi se pa lahko zelo tragično končale. Ampak upam, da se takih primerov ne bo več zgodilo. Je pa to nekako poduk vsem ostalim, ki poskušajo z čigumijom pri takšnih in drugačnih aktivnostih malo prelisičiti ali učitelje, vzgojitelje, kakorkoli. Je pa res, da so zdravi za zobe, ampak v tem primeru pa ne. Gospod Andrej Gumzev je opisal tale dogodek, je še en dokaz več, kako je znanje pomembno, predvsem pa je pomembno to, da določena specialna znanja se človek v tistem zgodnjem obdobju svojega življenja nauči, predvsem pa, da zna odreagirati v takšnem trenutku ali pa v podobnih trenutkih, ki so običajno polni adrenalina in takrat malo možgani zaspijo in nas zagrabi panika. V primeru, ko je gospod Andrej reševal Andreja, je znal ohraniti mirno kri, tako da je lahko izkoristil vse tisto znanje, ki se ga je v srednji zdravstveni šoli naučil in s tem rešil mlado življenje, kajti jaz sem prepričan, da če ne bi bilo njega, je mogoče še kakšna minutka ali dve sta ločili tega učenca od gotove smrti. Jaz bi se rad v imenu celotne lokalne skupnosti gospodu Andreju Gumzeju javno zahvalil za njegovo dejanje. Želimo seveda, da bi svoje znanje iz prve pomoči, iz reševanja uporabljal čim manjkrat, takrat pa, ko bo že potrebno, pa da bo pri tem čim bolj uspešen. Na spomin na tole današnje srečanje smo pripravili eno simbolno priznanje, res gre za priznanje na simbolni ravni, tisto pravo, pa gospod Andrej Gumzej sam ve. Tisto pravo priznanje za njegovo dejanje pa je bil nasmeh tega učenca in kakšno naključje, tudi ta učenec je po imenu Andrej. Gumzej, hvala lepa v imenu vseh nas, da smo pokazali, da znamo reševati tudi v tistih trenutkih, ki so najbolj kritični. In še enkrat priznanje za to, da ste znali v tistem trenutku ohraniti trezno glavo in izkoristiti svoje znanje.
eno simbolno zahvalco. Takole, to je res simbolna. Hvala. Uporabna je pa predvsem tale flaška vina, ker je danes Martinovo, pa notri je ena knjigica o Konjiškem, ki je šla pred 3 leti ob 860-letnici mesta Slovenske Konjice. Hvala še enkrat. Tako je rekla, za letošnjo sezono sem dosegla vse cilje, ki sem si zadala. Prvi cilj je bil kolajna na sredozemskih igrah in finale svetovnega prvenstva. Vse to sem dosegla, razen novega državnega rekorda nisem popravila. Kar se pa tiče za naprej, naslednjo leto je Evropsko prvenstvo in imam kar dosti velik cilj. Uvrstitev med 5 bo zadovoljiva, ampak sicer moja želja je malo višja, tako da upam, da bo tudi ta želja uresničena. No, jaz le mislim, da je prav, da Martina malo manj skromno pove o njenih dosežkih letošnjega leta. Nisem prepričan, če je omenila, da je bila udeleženka olimpijskih iger v Pekingu in da je na koncu koncev na svetovnem prvenstvu, na svetovnem atletskem prvenstvu letos avgusta v Berlinu dosegla 11. mesto. Vemo pa vsi, da to 11. mesto pomeni v bistvu v tistem trenutku realno 11. mesto, ampak da je bila zmožna ali pa zelo blizu tudi kolajne. Samo v športu je vedno tako, da se včasih kakšni dogodki zavrtijo malce drugače, kot si človek želi. In tako smo vsekakor s ponosom spremljali njene nastope po širnem svetu in prepričan sem, da je s svojim imenom tudi ponesla ime naše občine, občine Slovenske Konjice po celem svetu. Jaz se bi rad na simbolen način Martini zahvalil za vse njene športne dosežke, za ves trud, ki konec koncev ga je mora vlagati v dejavnost v atletiko, da na koncu se lahko pohvali za rezultati, ki tudi v svetovnem merilu pomenijo velik dosežek. Mogoče bi še predlagal tudi tokrat javno eno dogodek napovedal, o katerem že dolgo razmišljam. To je, da bi seveda z Martininim privoljenjem se obrnili na podjetnike celotne Dravinjske doline in pa prek ene medijsko podprte akcije pričeli z zbiranjem manjših finančnih zneskov, ki bi pa na koncu pomenila to, da bi se v tem posebnem skladu, pa recimo v tem trenutku skladu za atletsko delovanje Martine Ratej, nabralo nekaj tisoč evrov, za katere verjamem, da ne more rešiti bodoče sezone, ampak lahko pa pripomore k temu, da bo malo lažje zadihala, tako da se bomo na koncu koncev drugo leto v takšnem času, ob koncu atletske sezone, skupaj veselili njenih novih uspehov. Za današnje srečanje pa sem namenil, da Martini izročim eno skromno darilce kot spomin na današnje srečanje, predvsem pa v zahvalo na njeno uspešno sezono na leto 2009, za katerega pa verjamem, da ga sama ne bo pozabila še dolgo vrsto let. Martina, darilce podelim v zahvalo za vse, tako kot si že rekel, za vse uspehe in pa tudi spodbudo za naslednje sezone, ne samo eno sezono. En šopek, ki naj bo v vazi nekje, dokler bo le vzdržal.